se dogaja dan s parašportniki. Dogaja se v Mengšu, kjer je lepa nova športna dvorana, lepo prilagojena invalidom. Predstavljamo 6 športov: košarko na vozičkih, paralokostrelstvo, bočo, parakolesarstvo, golbal in paranamizni tenis. Z nami so tudi naši športniki. Rade volje probajo otroci kolo, ker jim je zanimivo, nekaj novega. Tako kolo ne srečaš lih na vsakem vogalu. Jaz jim povem, kako dirkam, kakšne so kategorije, kako se sploh spoprijeti s takim kolesom na začetki. Zelo pomembno je, da se otrokom to že res čist v zgodnih letih, kujke začnejo šolo, predstaviti nasploh vse športe, ampak da se spoznajo še z parašportom, je pa absolutno tudi fajn, zato da vejo, da postajajo na svetu tudi invalidi in da se tudi invalidi lahko ukvarjajo športom. Naša šola je precej velika, šolo obiskuje 890 otrok, zato se danes žal ne bodo mogli vsi zvrstiti, tukaj v dvorani velika večina pa, tako da računamo tam, da bomo nekje med 500 pa 600 otrok imelo priložnost spoznati parašportnike in parašportom. Glede na zelo pozitivne odzive otrok, pa tudi naših učiteljev, se bomo zagotovo z parašportniki še kdaj srečali v naši dvorani.